Naše nove ukrepitve so Kaja Eržen, Manja Benak, Anisa Rola in Martina Potrč. Praktično vse igralke poznamo. Jaz upam, da bomo tvorili eno zelo dobro ekipo, da se bodo tudi one ujele v ta naš ekipni duh in da bomo skupaj dosegali dobre rezultate. Mislim, da so me vrel sprejele. Tudi trening kot tak je bil vrel. Trener je vrel, pač pravim, vsi so vrel. To je bil moj prvi trening za Pomurje. Vtis je dober. Igralke poznam večinoma že iz reprezentance. Imajo tudi veliko mladih punc, zelo dobrih. Trening je bil dober, bolj na lahko za prvi trening. Mislim, da imamo kar možnosti, da kaj naredimo s tako ekipo. Prvi trening s Pomurjem se mi zdi v redu. Mislim, da smo se z igralkami ujeli. Sicer je dan še bolj v izvi vse skupaj, jutri pa začnemo na polno.